Oddaja Odnosi so zakon. Dobar dan in lepo pozdravljeni v oddaji Odnosi so zakon, v kateri danes gostim gospoda profesorja Stanka Garjola. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan in dobrodošel v Krškem, Stanko. Hvala za obilo. Ja, po dolgem času se nam je uspelo dobiti. Predno začneva z najnim pogovorom, bova, tako kot je pri nas v navadi, zmolila, da Sveti Duh napolni najni srci in pa tudi, da ta prave besede. Ja. In tako. Da Duh spregovori. Tako, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Evo, Sveti Duh, ti spregovori, ti daj življenje temu, kar bova tukaj govorila. Ti daj življenje vsem, ki bodo najo poslušali, ker si ti Duh trojedinega Boga, ki podarja življenje. Hvala ti za to. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. In Očeta in Sinu in Svetemu Duhu. Amen. Tako, hvala lepa. Ja, še enkrat dobrodošel. Torej, dr. Stanko Garjol, profesor geštalt pedagogike na teološki fakulteti, jaz se še živo spomnim, predavanj in pa res dobrih vaj, ki smo jih imeli takrat pri Svetmu Jožefu v Celju. To je bilo, mislim, da leta 2-3, tik pred najino poroko in se spomnim, kako smo morali risati življenjsko pot. In še zdaj se spomnim, ne, kako smo probali identificirati točke na naši življenjski poti, no. Pa življenjsko reko, življenjsko reko risali, drugi pot beli, ja. Ja. Ja, mislim, da je bila prav pot, ker se spomnim, da je bila neka pot, ker sem še na avto gor risal, kjerim se bo kao poročila. Tako, no, evo, Stanko, pa bi mogoče za začetek mečken vprašal, kakšna pa je bila tvoja življenjska pot. Si duhovnik, si lazarist. Ja. In verjetno je moralo biti kar nekaj takih močnih klicev, močnih točk v življenju, kjer te je Gospod nagovarjal in klical na prav specifično pot. Ja, lahko kakšno besedo, ja. Zdaj sam prihajam bolj iz take hribovske vasi, kot se temu rekli, Črni vrt nad Pohojem Gradcem, oziroma prav vas se imenuje Smolnik. Do nas je 5 otrok, jaz sem bil najstarejši. Okay. Potem so starši vse dva posojili, kar tako nekako za nami so prihajali. Wow. Res pa je, da takrat sem jaz že malo odhajal od doma. Ker sem potem v gimnazijo hodil v Zagreb. Pa potem seveda tako naprej, po maturi še malo tako, ne da bi kolebal, ampak sem pa malo testiral življenjsko pot tudi, recimo na nek način, kaj bi še zraven vzel, oziroma čisto tako, kaj bo tisto področje, kjer se bom najbolj najdel. Malo sem se tudi športom ukvarjal, ampak nekako ta teološka smer me je le nekako skozi vlekla, ja. Potem sem v Ljubljani nekaj časa študiral, 4 leta, potem me je pa življenje pripeljalo v Innsbruck. Moral bi pravzaprav iti v Pariz študirati. Sem imel že vse urejeno, potem pa seveda smo pa takrat, so bili še drugi časi, študentje tako malo bili kritični do režima, do kakšnih takih dogodkov. In so mi potem ravno nekaj tednov prej, kot bi moral oditi, potni list vzeli. A res? Tako da mi je Pariz prepadal. Sem pa eno leto potem šel v Innsbruck in ta življenjski prostor mi je pravzaprav bolj ustrezal. Mi je bolj pisal na dušo, kot bi mi bil v francoski. Čak, Innsbruck se je pa dalo jeti brez potnega lista? Ne, sem eno leto bil še v Ljubljani, aha, potem pa sem pa dobil nazaj dokumente. Pa je pa dokumente, to propadlo vmes in wow. Kaj pa je bila tista stvar, to me pa zanima, zaradi česar so oduzemali potne liste včas, to me, študentom teologije. To je bil še takrat državni praznik, ki ga zdaj ni več, to je bil tisti znani 29. november, ja. Aha. In seveda smo mi na fakulteti za neko tako akademijo ali nekaj takega napravili, kot se temu reče, zastavo brez zvezde. Samo tako simbolno smo barve postavili, zvezde pa ni bilo in seveda potem so nas klicali na odgovornost. To so oni interno vedeli, kaj se v vaši fakulteti dogaja, da je to bilo? Ja, to je bilo tako ali tako. Bilo kuda, udba svuda. Ja, se je to vedlo, ja. Oh, wow. In tako da je potem do tega prišlo, pa tako smo tudi kakšna, ne vem, stvar kdaj napisali, pa... Jaz sem bil takrat, kot se je temu reklo, predsednik
civilskega društva, kar bi danes reklo študentskega sveta na fakulteti, nekaj podobnega. Aha. In seveda smo to vodili še z eno ekipo, pa tako v svojih letih smo se kar dobro počutili, če smo malo to tako... Bili uporniki. Ja, se malo izzivali. Dobro, to pomeni, da ste imeli gajst v sebi, da ste imeli življenje. Ja, ja, ja. Super. Se jaz to še zdaj zaznavam, ne? Midva se niso mogli dobiti Stanko zato, ker si si nogo zlomil pri fuzbolu, ne? Recimo, ne? To je tako super. To je res, ja, tako da nekaj tega imam še kar, ja. Hvala Bogu. Potem sem pa v Innsbrucku študiral najprej teologijo, potem sem pa zraven še upisal pedagogiko in psihologijo. In tam si se potem srečal z geštaltom? Najprej tam, pri psihologiji in pedagogiki, pa mi takrat ni tako nagovoril ta študij, oziroma ta smer me ni tako potegnila. Potem sem pa, ko sem bil že duhovnik in seveda dejaven, pač tako pastoralno, pa tudi počasi že tako na fakulteti, je pa bil en duhovnik, se je znan, Jože Kopajnik iz Tin. Me pa nekako želel motivirati, da je to zanimiva zadeva. Jaz pa prej iz tega študija nisem imel najboljših izkušenj. Okay. Potem je pa le nekako kar naprej nekaj nagovarjal in drži, da sem mu takrat obljubil, da bom šel enkrat na tako srečanje, malo nenalepše rečeno, zato da bo mir. Zaradi nadlegovanja bi rekel Jezus v svetem pismu. Ja. Okay. In tam me pa potem kar nagovorilo, tako se me zdelo dobro, potem sem pa v Tinjah pravzaprav celo to osnovno izobraževanje napravil. Okay. Potem pa naprej še različne stopne, to so samo po sebi 4 stopne takega izobraževanja, tisto osnovno za geštalt pedagogiko, pedagoga, potem je za geštalt svetovalca ali svetovalko, potem je tretja stopna nekako trenersko delo, geštalt trener, potem pa še geštalt supervizor. Okay. Supervizijo, ja. In to sem vse napravil nekako v tem. Zdaj morava prav v bistvu za naše poslušalce, gledalce zelo na preprost način razložiti, kaj sploh je to, recimo geštalt pedagogika, v čem je fora, kaj, ne, se pravi, geštalt, to je pač pomeni nekaj, kar je nekam postavljeno, ali to je podoba? Ja, ne, geštalt neka... samo po sebi v tem kontekstu predstavlja lik ali podoba. Tako, prav ja. To, ja. Okay. In nekako gre za to, da jaz raziskujem lastno podobo, podobo svojega življenja. Okay. Vendar sveda je nekako ključnega pomena, kot bi temu rekli, tu in sedaj. Na to pa vpliva sveda pogled v preteklost, pa tudi pogled v prihodnost. Okay. Če se jaz preveč ukvarjam s preteklostjo, potem nisem tu in sedaj. Če se preveč s prihodnostjo, tudi nisem tu in sedaj. Ja. Sveda, če pa želim biti, pa moram imeti nekako razčiščeno ali pa prečiščeno podobo o sebi iz preteklosti, pa tudi sorazmerno neko odprto pot, ko gledamo prihodnost. Potem sem pa lahko tu in sedaj. Ta zadeva se mi zdi izjemno aktualna in se mi zdi, da prav dan danes, tudi ko poslušaš in gledaš razne te druge podcaste, recimo, ki so izjemno popularni v našem prostoru, se mi zdi, da zelo veliko ljudi danes prav to išče. Ja, se mi zdi tudi nekako v tem en velik izziv, da morda gledajo precej v preteklost tudi na ta način, da malo bežijo pred njo. In tudi, da se zelo težko predajo neki prihodnosti in seveda to jih ovira v tem biti tu in sedaj. Te izzivi gotovo so, tako na čisto osebni ravni, kot tudi na širši. Včasih malo bežimo pred lastno podobo in pred lastno zgodovino. Ja. Zlasti pred kakšnimi, ne vem, nekoliko tudi bolečimi zadevami ali pa nepredelanimi. To je, se mi zdi, tako za ta širši kontekst, tudi za osebni, se mi zdi, je zelo dobro formuliral pač ta pisatelj Bertolt Brecht, ki pravi, da tisti, ki zanemarja svojo zgodovino ali je ne sprejema, postaja podoben pticam roparicam.
ki pozabljajo svoje dejanja, da jih lahko ponavljajo. In nekako se nam dogaja, če imamo to preveč nerazdelano, ali če se omikamo, če bežimo, če ne vem, kot pravijo včasih tudi na kakšnih takih bolj širših družbenih tematikah, da je potrebno preteklost pozabiti in se posvetimo prihodnosti, ali pa pustimo preteklost zgodovinarjem, mi pa gledamo na prihodnost, se nam bo preteklost ponavljala. Ja. Tako da na osebni in na širši ravni rekel, je preteklost neka zgodovina, ki je sestavni del tudi nas. In če nimamo to predelano, se nam pojavlja. Sva lahko čist konkretna. Zdaj sta dva močna triggerja v družbi v tem času, ko mi dva tole snemava. Ne? Se pravi, ta oboje povezano z mladostniki v resnici. Eden, pač seveda ta izjemno tragičen pokol v Srbiji. Ne? In pa recimo zdaj le pred kratkim na Škisovi tržnici to, bi rekel, norčevanje iz križa. A ne? Ja. Ki recimo se mi zdi, da a se da tukaj kakšne paralele potegniti? A se da to pač potegniti kot nek produkt, ne vem zdaj, če bova govorila o krivdi ali o ne krivdi, ampak jaz vidim odgovornost za obe te zadeve na nas starših in ravno na tem, da ne znamo zares živeti sami s sabo, svojo preteklostjo in da ne znamo primerno vzgajati otrok, recimo, ne vem. Ja, ne znam, ali pa vsaj, da bi tukaj lahko več naredili ali boljše, to gotovo lahko zaznamo. Zdaj, v obeh primerih bi jaz rekel, da se pojavlja nekaj v človeku, ki se nabira in nabira in enkrat udari ven, tako ali drugače. Prav to se mi zdi, da zdaj ven tolče. Tako, drži, ja. Družbeno. In je tudi širše, ja. Ja. In se mi zdi, da mladi to prej zaznajo kot, ne vem, starejši ali pa odrasli, ja. Tudi ne potiskajo tako dolgo v neko nezavedno, ampak ko zaznajo, če odrasli ne reagiramo na to, potem mladi tako reagirajo, da povzročijo nek kaos. Nek pretres, ne? Nek pretres, ja. Ja, ja. Ker se potem odrasli moramo zaustaviti. In zdi se mi, da je zdaj tukaj sta sicer dva čist različna načina, dve različni obliki, ampak zdi se mi pa, da imata obe zadevi skupne korenine. Ja. Recimo včasih, ko nekaj ne gre, ko se nabira neka bolečina v meni, potem ali poškodujem sebe, to je znano med mladimi, ali poškodujem drugega, skratka nekako nekaj naredim, mimo česar se ne more. Pa niti ni zdaj nujno potrebno, da sem zdaj jaz ravno tisti, v katerem se nabralo največ bolečine. Ampak včasih je tako, da kot družba zna oblikovati nekega grešnega kozla, da se v meni tudi malo, ne vem, usiljuje ali pa vlaga neko tako občutje in se potem malo počutim poklicanega tudi, da nekaj takega naredim. Meni je recimo zelo povedno, dobro, Srbija ima svoje bolečine in ima svoje, bi rekel, tudi res bolj navzven z neko večjo mogoče agresijo, povezane. Recimo Slovenci smo tisti, ki ponovat bolečino nosimo bolj introvertirani. Ja. Introvertirano. Ne? In če, meni je res zanimivo tole s tem križem, na tej Škisovi. Ne? Križ kot močen simbol. Simbol bolečine, trpljenja. Ne? In pa hkrati simbol neke moralne prevlade nekega moralnega nauka, ki pa se mi zdi, da ga res, tako bral sem komentarje pod tema, ne, in večina seveda na isti način kot v Srbiji, večina se usaja nad temi mladimi, kaj so grdi in kaj so naredili. Pa koristnici, poglejmo vase, ne, a smo mi znali simbolni pomen križa prenesti naslednji generaciji? Tukaj se mi zdi, da se imamo kaj za vprašati. Ja, jaz bi še malo drugače pogledal in sicer včasih se spomnim, recimo, že bolj iz takega šolskega konteksta. Ne vem, če
je bilo napovedano, včasih je bilo te še to bolj striktno kot danes, morda kakšno spraševanje ali pa ne vem kakšen test. Takrat smo imeli polno raznih vprašanj za učitelje, ker smo hoteli malo spraviti stran učitelja od, od snovi. Od snovi, ja. Tako, ja. In seveda, včasih tudi se spomnim, to pa tudi pri kakšnih birmancih ali pa tako najstnikih, ko so zaslutili, da bo neka dejavnost na vrsti, ki njih nagovori. Včasih tudi tako, kot so imeli pri tistih vajah, kakšno risene ali karkoli. Potem so bili predtem zelo nemirni. Še so malo bali tega? Ja, nekako so dali vedeti, da čutijo, da bo šlo nekaj zares. In seveda, potem, ko so se umirili, so pa fajn, zelo dobro delali. In če ni bilo tega nemira prej, potem niso tako, kot bi rekli temu, padli noter. Ja, globoko vstopili. Ja, globoko vstopili. Če, če pa bil nemir predtem, pa tako, da so bili malo živčni, potem so pa prav odlično delali. In včasih, recimo je tako, da kakšno bolečino lažje prenesemo s kakšnim hecom ali pa šalo, kot pa brez tega. In jaz nekako to zasmehovanje, recimo križa, vidim v tem kontekstu, da mladi morda slutijo, da je to bolj pomembno, kot dejansko je, kot odrasli dojemamo. Kako da si glih ta simbol zberajo, ne? To je res zanimivo. Ja, verjetno zato, ker je to simbol, ki govori, ki nagovori, breko, vse plasti življenja. Ja. To je simbol, breko, ki simbolizira, če smem tako reči, objem v bolečini in objem v veselju. In tukaj imamo vse umestne plasti življenja. Če nekdo bolj trpi, ne vem, ga objamemo. Če se nekdo veseli, ko ne vem, en nogometaž da gol, ga objamejo. Skratka, vse plasti obsega in tudi križ kot to krščansko sporočilo je bolečina, je na nek način umiranje, je smrt, je pa tudi vstajanje. In tukaj je križ tisti simbol, da ne rečem, tisto središče, ki vse nosi. In če me Če je to, rekel, pomembno, pa morda to pa je izziv za nas odrasle, ga odrasli ne vzamemo dovolj zares, ali pa bi ga lahko bolj, potem nam mladi nas izzivajo za smehovanjem k temu, da kakšno je naše pravo tako stališče do tega, ne? Ej, Stanko, še malo bolj so lahko konkretna. Ta simbol je bil namreč še močnejši. Namreč sestavljen iz gajb pira. No, a ni noro, ja, ne? Se pravi, ja, v Sloveniji. Ja, tako, ja. Wow. Ja. Tle lahko še velik takih simbolnih stvari vam potegneva za nas odrasle veliko Slovence. Veliko tega. Ne? Zdaj ne vem, če so bile te gajbe tudi kombinirane z Unionom pa Laškim. Je bilo, ja. A je bilo? Ja, točno to, ja. Kombinacija tega, ne? To, ja. Ja. Potem še zeleno prdeče pa. No, tako, ja. Potem to zajame tisto, kar na nek način to okolje kolektivno nezavedno. Ja. Ne? Nosi v sebi in če nekaj težko sprejemam, potem se iz tega šalim. Wow. Hudo. Ja, tako je. Prav dobro. Meni je Jaz sem se zmislil tako malo, ne vem, če sem prvi ali ne, ampak v resnici, Stanko, ti si slovenski Jordan Peterson, ne? Tako 20 let pred Jordanom Petersonom, ne? To jaz ne. Ne, ampak v resnici, ne, knjiga, ki jo imava tule, Živeti, delati, ljubiti, ne, nekaj direkt povem, trenutno je še ni možno dobiti, tako da apeliramo na gospoda avtorja, da zdaj čim prej priskrbi po natisa, ne? Ampak gre za res, bi rekel, 20 let pred tem, ko je na svetovni sceni Jordan Peterson, pač sicer skozi jungovsko perspektivo, ampak iz tega zunanjega psihološkega načina pogledal biblijske zgodbe, a ne? In so te njegovi videi imeli na milijone ogledov in tako naprej, a ne? To se je dogajalo leta 18-19, ne? Ta knjigca je prišla pa ven že leta 2-3 ali kako? Ne, 2-6. Aha, 2-6. Je bila prva izdaja, ja. No, se pravi, kar lepo pred časom in mislim, da je še zdaj, kakor sem jo zdaj ponovno bral, je izjemno, izjemno aktualna, no? Tako da se veselim po natisa in mislim, da je zelo potreben. Se pravi, v njej si skozi te geštalt pedagoške oči
pogledal to našo kolektivno zgodbo, ki je v Svetem pismu, ne, se mi zdi, da, da pač itak svetopismo piše notri zelo lepo, je knjiga življenja. Ja, in ne, tudi in... knjiga mene. Reko, tako, ko prebiram svetopismo, pa te zgodbe, se v njih najdem. Ja. Imam občutek, da, da govorijo o meni. Ja. In seveda, reko, z malo, če sme tako reči, psihološke tehnike, lahko prepoznavam svojo geštalt, pa svojo podobo, svoj lik in pa seveda tudi like svojih bližnjih. In sem tu upet in dejansko, jaz se spomnim ene tako, reku, prigode čisto preprosto, ko se ukvarjam tudi malo s svetovanjem in sem enkrat imel preprosto mašo v neki župniji, ko sem pač pri pridigi obdeloval en tak lik oziroma odnos iz ene zgodbe med možem in ženo in seveda po maši pravi, ena gospa pravi, pa takrat, ko sem ti jaz povedala svojo zgodbo, boš rekel, da je ne boš nikjer povedal, si rekel, da je ne boš nikjer povedal. Pa je nisem, ampak toliko se je prepoznala v tej biblični zgodbi, da, da je mislim, da o njej govorim. Pa nisem vedel niti, da je pri maši niti niti njene zgodbe, pač se nisem spomnil. Zapomnil si, ne? Sloh ne, ne? Ja, ja, ja. V tem je nekako čar in bogatstvo teh svetopisanskih pripovedi pod temi vidiki. No in to hočem reči, da, da mi moramo stopiti na aktivno pa zares, ne? Se pravi, knjiga je zune že nekaj časa, ampak tako se mi zdi družbeno. Moramo vstopiti očitno v ta simbol, v, v, tudi v versko zgodbo in pripoved. Ok, psihološki način branja je eden od načinov. Ne? To ni, ne, ne, ne pove vsega. Ni egzegeza, ne? Ni biblična teologija. Tako. Seveda, ni pa tudi ne čisto brez tega. Ja, ja. Reko, tako gre za ta vidik, ko svetopismo govori o odnosu med Bogom in človekom, potem seveda lahko tako beremo in nam veliko pove, ampak krati je pa ta odnos prežet tudi z našimi medsebojnimi odnosi. In seveda tu potem lahko nekaj, neko dodatno globino odkrijemo, kdo pravzaprav smo pred Bogom. Ja, in se učimo živeti in tudi z drugim. Tako, ne? Drugim, ja. Super. Predlagam, ne, da greva kar v te zgodbe. No? Se mi zdi, da jih res pač nekako splošno jih poznamo, ne? Ampak tako na površinskem nivoju, tako jih imamo kar samo za neke pravljice, samo za neke in se niti približno ne zavedamo, kako so zares globoke in tako ne. Tako da v knjigi recimo imamo, bi rekel, to predzgodovino, ki je do nekako do Abrahama v prvi Mojzesovi knjigi v Genezi, to bova danes probala malo obdelati, tako, recimo ja. Abrahama tako. Si bova prišparila še za kdaj drugič tako. In njegovo potomstvo, ne. Pa morda pol na koncu, če nama bo ostalo časa, bo pa še Tobita pogledala in potem kakšno praktično izpeljamo. Tako da ja, začnimo potem kar z stvarjenjem, z Adamom in, z Evo. Ne? Kaj se je tam dogajalo? Se pravi, ona dva sta lahko praviš tudi simbol za mene, za človeka. Ja, ja. Je, preko tudi obe dimenziji imamo v teh pripovedih, imamo ta animus, se pravi bolj moški pogled, pa animo, se pravi bolj žensko dimenzijo in tako dejansko rekel, pridemo do človeka. Zdaj, že samo stvarjenje, imamo dve poročili, kot vemo, ampak sta tudi po svoje, tako, kako nas nagovarjata, prepleteni. Dejstvo pač, da je človek ustvarjen iz materije, to, to je nekako izhodišča, ne? Res pa je, da se človek prepozna kot človek takrat, ko mu Bog vdahne svojega duha ali vdihne svojega duha. Zdaj, ko mi razmišljamo, da je to neka pripoved v smislu narekovajih neke pravljice, to je nekoč bilo in tako seveda najdemo tudi neko sporočilo, ampak gre za to, da tudi to stvarjanje govori o meni. Se pravi, kdaj se je Adam prepoznal kot človek? Takrat, ko je Bog vdihnil svojega duha. Lahko bi rekli, da takrat, ko je stopil v stik z njim, ko sta se prepoznala, ko sta se srečala, takrat sta drug drugemu postala nekaj drugega. Zato
ta vdih nekateri imenujejo tudi Božji poljub. Mm-hmm. Se pravi, ko je Bog poljubil Adama, se je prepoznal kot človek. In nekako iz teh, breko, poljubov, iz tega dejanja ali pa iz te komunikacije nastane vsak človek. Tako da je to stvarjenje, ki se zgodi ob vsakem rojstvu ali pa ob vsakem spočetju na nek način. Zato je tu Bog, ki ustvarja. In seveda iz tega odnosa potem, breko, Adam živi, ampak že tu Bog gleda, da ni dovolj, če samo nekako postavlja v središče ta odnos Bog-človek, ampak želimo urediti tudi življenjski prostor, kjer bo on imel svoje odnose. Mm-hmm. Za sebi enakimi. Mm-hmm. In tu mu potem podari Evo. Kot vemo iz njegovega rebra. Ja, peva in, v to, kaj je rebra. Ja, zelo zanimivo. Zdaj že prej, kot Bog pride do rebra, mu pošle globoko spanje. Zdaj, če bi to otroke vprašali, bi rekli zato, da ga ni bolelo. To je bila neka oblika narkoze, bi rekli. Ne? Čisto otroško razmišljanje, naravno, ampak po drugi strani pa spanje ima tudi nek simbolni pomen. Gre za to, da imamo pač ljudje nekako dve taki možganski polovice, lahko rečemo, ali pa dve hemisferi, kot bi temu rekli, levo in desno. In leva polovica je bolj aktivna takrat, ko smo bolj pragmatični, ko razmišljamo od danes do jutri, ko gledamo na to, kaj nam manjka, kaj bi še radi, kaj imamo v nekem smislu. Okay. Ko gre za preživetje, pravimo, da je leva polovica aktivna takrat, ko odpremo denarnico, pa pogledamo, koliko je noter. Je bolj praktična. Je bolj praktična, ja. Desna je pa aktivna takrat, ko gledamo na življenje drugače, ko smo ki na sprehodu in občudujemo naravo, ko se imamo radi, ko sanjamo malo tako bolj o prihodnosti, pa o lepoti življenja. In seveda, če je želel Bog priti do tega rebra, in bi Adam vprašal pri polni zavesti, če mu da rebro, bi Adam rekel, to pa ne. Zato ga je uspaval, skratka ga je na nek način odklopil od tistega pragmatičnega gledanja na življenje in priklopil na bolj ta, če smem tako reči, sanski svet, brez skrbi za preživetje. Ampak s tem, ko gledamo tako na življenje, se odpremo bolj za to doživljanje sreče, veselja, polnosti. Ja. Pa lahko rečeva, da je desna je tudi bolj ženska hemisfera, leva bolj moška, po nekih energijah rečejo. Ja, navadno je tako, da ima ženska nekoliko več takih aktivnih središč, ali pa bolj izrazita v desni polovici, moški pa nekoliko bolj v levi. Splošno govorimo. Splošno govorimo, rečejo, tako malo poenostavljeno. In seveda, tudi ta korak se zgodi v nekem smislu, bi rekel, vedno, ko človek stopi v odnos. Ko sva prej govorila o tem, bi rekel, da smo včasih tudi kakšne stvari malo zanemarili in zato prihajamo do kakšnih dodatnih težav ali pa bolečin, se mi zdi tudi, če gledamo današnje življenje, rekel, mladi se sorazmerno težko odločajo za zakon, za družino ali pa sorazmerno pozno. Seveda imam občutek, da je sodobni svet in človek prežet predvsem z levo polovico možganov, s tem načinom razmišljanja. Vsaj občutek, da imam kontrolo, rabim, tako, ne? Če že v resnici nimam. Ne? Ja, saj ta občutek spodbujam v sebi. Ja. In so tudi anksiozni, ne? Imajo občutek, da je treba vse nadzorovati. Da je treba vse nadzorovati in vse prej pripraviti. Ja. Ko, ne vem, bom dokončal študij, ko imel službo, ko imel stanovanje, ko bom imel hišo, potem se pa lahko poročim ali pa lahko ustvarjam družino. In seveda, zdaj pa za levo polovico tega nikoli ni dovolj. Vedno želi še več. Zato, da to potem odmikam. Ko so včasih rekli, da
malo poenostavljeno gledano, da mora človek biti neumen, do takrat, dokler si mlad, pa neumen, tako, ne? Ja, se lahko poročiš, potem je prepozno in to čisto drži, tako, ja. Ker potem se ne upamo več tvegati. Tako da tudi ta korak, pač recimo, če bi prihajalo do teh odločitev šele takrat, ko smo pametni, potem jih odmikamo, potem ne pride. In seveda, zdaj malo v tradiciji velja, da navadno, kot pravimo temu, mož zaprosi ženo za roko. Tudi kakšne zaroke so tako, da jih bolj mož organizira pa oblikuje. Ampak tako v ozadju, kot ste že prej ugotovili, ima ženska bolj izoblikovano to desno polovico in moški nekoliko manj, tako da ga, če poenostavno rečem, na to vedno ženska naštima. Da pa on res da on to izpelje potem, ja. Ja. Pač ne direktno, ampak posredično pa. In seveda, če bi ga želela takrat, ne vem, pripeljati v tako situacijo, ko ima odprto denarnico, ga bo strah. Se ne bo podal v to. Zato ga navadno že potegne v kakšno tako bolj romantično okolje, bolj v kakšen tak kontekst, seveda, pa to mu obljublja, to predstavlja, to mu tudi da, potem pa moški lahko to izpelje. Se pravi, koliko je pa tukaj recimo v tem strahu zapustiti to kontrolo, to, da verjetno veliko mladih danes ne zna se tudi prepustiti Bogu, ne, da bi ga lahko uspaval, tako rekoč, ne? Ja. Ker iz tega odnosa ven je prišlo tisto uspavanje in je potem dobil Evo, ja, ne? Ja. Adam, recimo. Tudi s tem, ko mu je Bog vzel rebro, je Adam postal ranljiv. Ja, ja. Je bila njegova pot do notranjosti odprta in ni imel tiste stabilnosti več, kot mu lahko daje vsa rebra. No in seveda, tukaj mora biti zaupanje, ne? To, če želi dobiti vsa rebra, mora sprejeti Evo. Seveda, če pa sprejme Evo, ma pa, če smo pri slikah preveč reber. In seveda, tu so potem odnosi, ki je vedno tako med preveč in premalo. Aha. Tu se potem oblikujemo, malo brusimo, seveda, in tu se imamo lahko tudi radi. Tako da, s tem, ko jaz postanem ranljiv, se odpovem tej potrebi po kontroliranju, ker tega pa potem že nimam čisto pod kontrolo. Zato seveda, ker pa to želim imeti, tudi težko stopam v odnose ali pa včasih malo tako z ročno zavoro. Se težko predam tudi na antropološki ravni človeku, bližnjemu. Seveda, hkrati pa tudi težko zaupam Bogu, ker želim biti tisti, ki sam odloča o sebi in o svojem življenju in ki nikogar ne rabi. In seveda ne rabim, ne vem, to bi lahko hitro se pokazale neke značilnosti sodobnega sveta in človeka. Ne rabim otrok, ne rabim starčkov, ne rabim potem zelo hitro moža, ne rabim žene, ne rabim bližnjih. In seveda potem zelo hitro ostanem sam in prej ali slej, to je malo povezano tudi s temi izzivi, ne vem, umetne inteligence, ja. Ker prej slej ne bom rabil tudi sebe. In ki potem sem jaz, ne? Ja, ja, to je zelo aktualno in dejansko prihaja. Ne vem, sem zasledil statistike, da, ne vem, no, upad števila rojstev se drastično dogaja v zahodnem svetu, sploh zdaj post-covid, ne? Po covidu. In zdaj, ja, mogoče bo je pa umetna inteligenca sem še toliko, da kakšne robote, kot, ja, v glavnem pustva zdaj to, ampak... Ja, iz tega, če smem tu nadaljevati, potem prihaja do, breku, Adama in Eve, kjer pa seveda zaznata, kako je odnos lahko lep, ampak s tem, ko sta dva, zaznata ne samo to, kako lahko drug drugega usrečita, ampak tudi prizadeneta. To je pa potem ta dimenzija izvirnosti greha, kako drug drugega ranita, ne? Ja, tukaj je pripoved kar zelo taka simbolno, zelo neposredna, zelo močna, ta znamenita Adamova pasivnost, ne? In v bistvu strah pred
kačo ali pošastjo. Ne? Ja, ja. In pol prelaganje krivde in tako naprej. Se lahko mogoče mečno opiševa to, ja. kak se je to dogajalo, ker je zelo dinamika, v kateri se lahko može in žene zelo prepoznamo, se mi zdi. Tako taka aktualna za diš. To je, ja, tudi, bi rekel, za vsakdanje življenje. Ja. Tudi zunaj tega, bi rekel, odnosa ali pa nasplošno. Zdaj, to je zanimivo že to. En pač ameriški psiholog Daniel Goleman, ko raziskuje inteligentnost in njegova knjiga je prevedena o čustveni inteligenci, v slovenščino tudi, in ugotavlja, da je gledano tako malo evolucijsko. Se pravi, na začetku imel človek eno središče v možganih za von in to je bilo tudi središče, kjer se je rodila ta sposobnost razmišljanja. Okay. In če pogledamo, kaj je Eva vedela o tem sadežu. Da je lep, ja. Da je dober, zanimiv, ker daje spoznanje, o vonju ni nič govora. Ne, ja. To je zanimivo in seveda, zdaj, če je nekaj dobro, smo že pokusili in je že v nas. Če povonjamo, lahko še vedno presodimo, a je to tudi zdravo ali ni. Se pravi, je te snovi manj ušlo v našo notranjost in lahko pravočasno se odločimo, bomo nekaj pojedli ali ne bomo. Ko smo poskusili, smo že pojedli nekaj. Je že ne? Prepozno. Ja. In seveda, zdaj pa, vonjave so pa različne. So lahko prijetne, pa niso zdrave. Aha. Ne vem, kakšen parfum, lepo diši, ampak ni za popit, ni zdrav. Ja, ja. In se moram učiti, kaj je zdravo, pa kaj ni. Zato, da tukaj so lahko neke korenine, ko je človek začel razmišljati, tudi se učiti. Sveda, da je pa to povezano tudi z nekimi moralnimi dilemami, da ne rečem odločitvami, to je pa tradicija jezikov pravzaprav zelo dobro izoblikovala skoraj v vseh jezikih, vsaj vseh, ki jih sam poznam, je znan nek rek, če je neka situacija tako malo moralno sporna. Potem pravimo, tu nekaj smrdi. Tukaj smrdi, ja, ja. Če pa tako zelo pozitivno, znamo reči, diši po še. Aha. Ampak zlasti ta, da nekaj smrdi, ta oblika izražanja je zelo pogosta. Kaže na moč tega predokusa z vonjem, ne? Tako, ja. Na moč vonja pravzaprav. In seveda, zato, bi rekel, ni slučajno, da je ta sad, ki ste ga tu pojedla, imel tudi to etično konotacijo. Skratka, ni šlo samo za to, da bi zdaj preslišala ali pa ignorirala neko božjo kaprico. Ampak je šlo za to, da s tem, ko to pojesta, bosta tudi drugega drugače spoznala. Bosta spoznala ne le svoje lepe strani, ampak tudi senčne, tudi grešno. Ne samo kreposti, ampak tudi svojo grešnost. In seveda, to jo je potem, rekel, speljalo iz raja. To je pa v bistvu tudi neka močna simbolika obdobja, ko se konča zaljubljenost v paru, tudi recimo. Tudi posod je, ja. Posod se to spozna. To. Rekel, nekaj časa smo si sončni in dobri in krepostni in samo lepi. Seveda, enkrat pa se pokaže tudi druga stran. Ne moramo jo celo življenje skrivati. Če jo skrivamo, živimo drug mimo drugega. Ampak meni se zdi, da je ravno v tem težava te današnje družbe, da bi se skušala samo skrivati in kazati samo lepega. Ne? Biblična pripoved pa v resnici je tako zelo simbolno močna, ker gradi na celostni realnosti človeka. Na realnosti dejansko, ja. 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 Zato biblični liki niso, če smem tako reči, nič boljši od nas. To je noro, ne? To, ko ti bereš kakšne življenjepise svetnikov, ja. So si tako lepo poštirkani. Ja, nevim. Meni se to zdi malo škoda. Ja, to je zelo škoda v resnici. Ampak biblični liki niso nič, bi rekel, so taki, so realni. So realni. Ja, no, to je zelo močen podarek te knjige, ki bi meni ful všeč. Ker v resnici, ko bereš ti, ja. Jaz se spomnim kot otrok, no, sem bral te, prav Gnišču so izhajali življenjepisi svetnikov, Wilhelm Hölnermann, kjer je že bil avtor, je pisal te romane, a ne, pa je bil od Pija desetega, pa ne vem, tako pač, in tukaj je res totalna idealizacija vseh teh, no, svetnikov.
Se mi zdi, evo, danes je pa pater Leopold Mandić praznuje. Ne? Ja, ja. Je pa on mini spovednik, ki je bil tako, je rekel, pridite še, bova prijatelja. Tako, ja, ja. Ne, ja, to je to. To je pa božji pogled. To je pa božji pogled. Je imel, pa ni bil reč v tem smislu, neka velika popolnost. Ja. Ampak ja. Realnost je imel srce za človeka. To je to. In to je srce Boga v resnici. Tako, ne? Ja, ja. Sveda, ko razmišljamo ali pa gledamo te like, rekel tisto, kar jih dejansko naredi za nekaj, kar dajo tudi nam, je to, da biblične liki nikoli ne obupajo. Uh-huh. Skratka, nobeno tisti nosilni, v nobeno situacijo ne pridejo, ko bi kdo rekel, zdaj pa ne gre več naprej. Uh-huh. In sveda, druga stvar je, da vse te izzive rešujejo v komunikaciji z Bogom. Uh-huh. Rekel, vsak, ko pride v stisko, se zateče k Bogu. In potem nekako skupaj rešuje ta... Adama in Eve, Bog ni zapustil. Ni zapustil, to je tudi zelo zanimivo. Ne. Obiskal jih je v podobi vetriča, ja. Ki je pravzaprav simbol vesti. Se pravi, zelo nežno je nagovarjal to novo situacijo, v kateri ste se znašla. In ima tudi pomagal iz te situacije. Tudi, rekel, zanimivo, čisto tako, ko imamo danes toliko nekih pogledov pa teorij o odnosih z naravo in nekako tudi ljubiteljev živali in seveda. To je zanimivo, ko sta si najprej, ko sta želela sama iz te stiske ven, sta si, kot pravi zgodba, se šila obleke iz figovih listov. Ja, ja. In potem ta, rekel, božji pogled zasluti, da to ni dovolj, da nista dovolj varna in ima naredi obleke iz kože. In seveda, če želel Bog napraviti obleko iz kože, je moralo nekaj umreti. Se pravi, je tu žival postala v službi varnosti človeka. In to, zanimivo, to umiranje živali se potem vleče skozi vso staro zavezo. Dokler, rekel, Bog ne daruje svojega sina, dokler Jezus ne umre. Zato v novi zavezi ni tega umiranja živali. Ja, ja. Ker Bog sam stopi v tej vlogi, lahko rečemo, žrtve. Grešnega kozla, žrtve, ki sprejma naše greke in on umira za nas. Ali če to mečkem tako obrnemo zdaj tudi ali pa potegnemo na izzive sodobnega življenja, ko mi želimo nekoga nekaj osrečiti ali pa mu nekaj pač olepšati življenje, pogosto darujemo kakšne take stvari, ki jih kupimo. Včasih tudi malo podkupujemo. In seveda to je sorazmerno enostavno. Veliko težje se vzamemo čas za nekoga. Jaz se spomnim tu enega primera, pač enih birmanskih duhovnih vaj, ko smo se tako na koncu duhovnih vaj pogovarjali, pač kaj je primerno birmancu kupiti in kaj ne. In je rekel, ta medboter pravi, jaz razmišljam o tem, da bi mu kupil smučarsko opremo. Nekako, ne, da bi ne vem kaj razmišljal, sem rekel, po mojemu bo ostalo lepše spominu, če v te šel v stari opremi en teden smučati z njim. In je to tudi napravil. Danes je birmanc star čez 50 let. Pa ima še vedno to v spominu. A res? Skratka, gre za to, da je na mesto obleke iz kož, v narekovajih sam, umrl za teden ali pa mu daroval ta čas in potem tiste obleke iz kož niso bile potrebne več. Res je. Nekako, to je tisto, recimo, kar nam ti simboli posredujejo. In so čisto vsakdani. Zelo dobri so res. Tudi, deva mogoče poskusiti dokaj na hitro se sprehoditi skozi teh par ključnih simbolov, ki nama še ostajajo. Ne vem, vse posod je zelo veliko vsega, ne? Mislim, Kain pa Ezav, ne? Recimo, Kain pa Abel. Kain pa Abel sta recimo taka, se pravi, že zelo močno zaznamovana z grehom. Oziroma se grešnost stopnjuje, a ne? In pride do tega prvega uboja. Ne? Ampak tudi tukaj Bog ne
ne izostane, ampak spremlja celo ja, zgodbo. Ja, spremlja pa izpelja zgodbo izpelja tudi. Potem, ne? Zdaj, še predtem recimo je izgon iz raja. Aha, še celo to, ja. Zelo, reko, z vedika doživljanja, zelo blizu občutku, ki ga ima otrok pri rojstvu. Se pravi, tako rajsko udobno kot v maternici nam ni potem nikoli več. Wow. In rojstvo pravzaprav z vedika doživljanja pomeni izgon iz raja, iz nekega življenjskega prostora, ki je rajski, v neko realnost, ki pa ni več tako rajska. In seveda je to čisto, rekel, naravno, se pravi, tako človek doživlja in na nezavedni ravni doživi in če to sprejme, potem bo novo realnost sprejel. Tako je potem vsak premik pravzaprav tak velik, tudi delno izgon iz raja. Ker če gledamo takrat, ko živimo tu in sedaj, je tudi lahko težko, ko izstopimo iz tega, pa šele naknadno vidimo, kako je bilo včasih tudi lepo. Skratka, prepoznavamo to lepoto preteklosti, če jo sprememo. Kaj pa nostalgično obešanje na starost, pa ne sprejemanje novega? Ja, to se pa zgodi takrat ali dogaja takrat, ko tistega trenutka ne izkoristim. Se pravi, ko ne živim dovolj tu in sedaj, potem pa želim, ko gremo naslednje obdobje, nekaj iz tiste preteklosti še popraviti ali pa se preseliti nazaj. Zato seveda je Bog pameten, napravi tam ali postavi dva keruba. Keruba z mečem. Tako da človek ne sme, ne more, breko, ni življenjsko, če se želi seliti v preteklost. Če želi ponavljati preteklost. Jugo nostalgija, torej. To ne bo šlo. To gremo mimo meča oziroma se porežemo. Nismo sposobni potem oblikovati življenja danes. Ker silimo nekaj, kar je bilo, pa tudi dejansko ni tako, kot potem vidimo nazaj. Reku, ni tako. Preteklost, nostalgija, vedno lepša preteklost. Ja. In dejansko ni bila takšna, kot jo vidi nostalgik, ali pa kot jo gledamo nazaj. Ja. Super. Potem sta pa ta dva brata, ja? Potem sta pa ta dva brata, ja, ki v bistvu darujeta Bogu, ne? Ja. Pa se ta daritev nekako ne sprejema na isti način. Tudi darujeta ne na isti način. No to, kje je razlog tega, da Bog zavrne? Ne? Zdaj, kaj če natančno darite, beremo, ne? Ja, pravi se to pismo, da je Bog, Kain daroval Bogu. Ja. Daritev. Pri Abelu pa pravi, da je daroval od prvencev. Ja. Skratka, ta podarek, da je nekaj najboljšega. Kain daroval v redu, on je pa nekaj najboljšega. Skratka, neka distanca oziroma neka nijansa je tukaj, ki kaže na neko razliko. On je hotel kljukco narediti? Morda ja. Ja. Ali pa tudi sicer, ko se starejši brat nekaj spomni, kaj potem navadno pravi mlajši otrok? Jaz bom tudi. In seveda, ker ve, kako in kaj je naredil, daroval, da ne rečem prvi otrok, bo rekel drugi, jaz sem pa boljši. Ker je lahko, ker ima primerjavo. Prvi je ni imel. Ne? In seveda, na nek način, ko gre za brate, vedno nekako drugi otrok ali pa naslednji na nekem polju, na nekem področju prehiti prejšnjega. To je skoraj vedno. In kaj potem midva kot prva otroka rečeva? Sva prehitena. Sva prehitena in je težko, ne? Ja. Bilo včasih kot otrok, se spomneš, ko je kaj brat šel kopirati. Tako, ali pa mi smo morali kot prvi prositi dolgo časa, za neko dovolenje, naslednji otrok je pa enkrat vprašal, pa rekel, sej že ta prvi to napravil, pa to dobil, bo pa še drugi. Skratka, to je to prehitevanje. In se tista kainovska fovšija pa jeza potem marsikje zna manifestirati. A, seveda. Samo, rekel, to je čista realnost, ki tudi ni treba, rekel, ne vidim potrebe, da bi jim nekako komplicira zaradi tega, ali pa to... Tako je. Tako je, ja. Tako je. Jaz se spomnim,
pa tudi ni bilo nič posebnega, ampak nekje v otroških letih, ne vem, sem se enkrat na oceno dobil boljše od sestre, ki je pride za mano, ali ne vem kaj, sem se nekaj hvalil tam, da sem boljši, pa enkrat pa sestra rekla, pravi, v redu, ti se dobi boljšo oceno, jaz sem pa prej poročila. Pa so bila oba otroka. Ja. Ampak in seveda se je, ne? Ja, definitivno, veliko prej. Ja. Fajn. Tako da je to, reko, rivalstvo, ja. Nekaj naravnega, tudi, če ne gre v neke tragične zgodbe, tudi čisto zdravega. Hmm. Seveda gre pa pri tem tudi pri teh dveh bratih za to, da sta na nek način oba ta dva lika v meni samemu. Mm-hmm. Se pravi, enkrat se obnašam kot Kain, drugič pa kot Abel. Mm-hmm. Se pravi, oba živita v meni na nek način in seveda, ko se izmikam kakšnemu izzivu, ki bi lahko boljše napravil, sem Abel, sem Kain. Sem Kain. Ja, ja. Ja. Potem pa vidim, da lahko boljše napravim, sem pa Abel, ki lahko dam vse od sebe, pa več kot sem prvič želel. Meni je fascinantno tle v knjigi, kjer pišeš, kako je moral potem, ko je že ubil Abela, je moral Kain v bistvu na nek način postati Abel. Ja, se je moral ja. Pač on sam prevzeti na se to vlogo in se spremeniti. Ne? Zato ta pripoved o Kainu in Abelu zelo dobro izraža občutja, ki jih ima otrok v sebi tam okrog drugega, tretjega, še četrtega leta, v obdobju tako imenovane otroške trme. Aha. Recimo, ko je otrok dojenček, seveda tudi joče, pa se dela in tako naprej, ampak kar dosega, dosega z jokom, na nek način s prošnjo. Potem seveda, ko pa enkrat malo odraste, pa zdaj, ne vem, tisti, ki to poslušate, te otroci so tudi drugačni, ne? Ampak dosega, želi doseči nekaj stvari strmo. Uh-huh. Ko mami enkrat da vedeti dojenčko ali pa potem otroku, da ne more vse izpolniti, bo rekel, ti bom jaz že pokazal. In seveda začne trmariti. Kar pomeni, postane Kain. Uh-huh. In s tem trmarjenjem v sebi ubija to nežno podobo Abela. Seveda zdaj, če bo mami reagirala, pa mu bo skušala na to trmo vedno odgovoriti, tako da mu zadovoli to neke njegove želje, potem bo on videl, da se splača trmariti. Če bo pa rekla, v redu, češ tako se obnašal, ne bo čokolade, ne bo sladoleda, ni govora, če boš lepo prosil, potem bo pa videla. In seveda bo otrok, nekako obdobju te trme, ugotovil, da je pravzaprav boljše lepo prositi, ker bo prej dobil nekaj, kar želi, kot pa če bo trmast, če bo trmaral, če se bo upiral in bo agresiven. In seveda se bo spremenil nazaj v tisti lik, ki ga je prej že imel, že ga je že obladal, se pravi, bo ugotovil, da je boljše lepo prositi in bo oživel v sebi Abela in dejansko ne bo več Kaina. Tako da je... In bo prepoved kaznovanja, ne? Ker ja. Tam je, recimo, je Bog, ja. Bog je posebej zaznamoval. Tako, ne? Kaj, ja. Ne? In bo prepoved kaznovanja. Ga je zaznamoval, da lahko živi. Ja, ja. In seveda je zelo zanimivo, ker tudi to, na začetku imamo Kaina, ki je poljedelec, potem imamo Abela, ki je pastir. Aha. In seveda Kain ubije Abela, ampak na koncu imamo pastirja, ki preživi. Mora tavati. Mora tavati, ja. Se pravi, se mora Kain poljedelec spremeniti v pastirja. Potem pa lahko živi. In to, ta obrat napravi otrok v obdobju te trme, ko iz trmastega ponovno postane otrok, ki zna zelo lepo komunicirati. Ki zna prositi, zna pohvaliti. O čemer govori pravzaprav naslednja zgodba. Mene je zanimivo res, kako so to paralele prav z bibličnim narativom, tako. Temi zgodbami so paralele z našimi konkretnimi razvojnimi stopnjami tako, v življenju. Tako in občuti, ki jih nosimo, ki jih prebujamo v sebi. Spet samo eden od nivojev, ampak ne samo eden od nivojev, ampak to zgodbe, čutimo v sebi. Ja. Mi grede, zanim sem slišal noro. 65
tisoč medsebojnih referenc v Svetem pismu, kjer se posamezne knjige, pa odlomki, pa vrstice navezujejo druga na drugo. Ja, ja, ja. To je neverjetno, ne? Ja. To je res ena zgodba v toliko in tolikih knjigah. Ja, ja, in tako strnjena, breko, zato, ker ima tako dolgo tradicijo tudi pa, ker, ja. Ker govori na več, breko, ravneh, govori o odnosu med Bogom in človekom, govori o medsebojnih odnosih, govori o notranjih odnosih vsakega človeka in seveda ne nazadnje tudi o svetu in ekologiji in tako naprej. Mm. Ja, zanimivo, ja. Kjer je naslednja zgodba? Ja, je pa znana pripoved o vesolnem potopu, ki seveda simbolizira občutje, kot bi rekli, ko človeku tebe teče voda v grlo. To je vedno vesolni potop v nekem smislu. In seveda tako krizno situacijo lahko preživi nekdo, pač Noe, ki je odprt za Boga, se pravi, ki se ne zapira, ki ne gleda samo na se. Je hodil z Bogom, piše, ne? Tako, ja, ja, ne? Tako, ki je v stiku z Bogom in seveda pač preko njega cela njegova družina, kar pomeni, da je ta stik z Bogom, da ima ne samo osebni, ampak tudi širši pomen, tudi kdo drug se lahko na račun tega Noentovega odnosa z Bogom reši, a ne? Se pravi, cela družina, tudi tisti, ki je bil v stiku z njo, z njim. Pa seveda, kot vemo, živa bitja po parih. Wow. Po evo dva ga. In dva. Kar pomeni... Zakonske skupine. Ja, ja. Ne samo to. Ampak tako krizno situacijo, se pravi vesolni potop, lahko preživijo bitja, ki so sposobna odnosov. Ja. To je po dva. Ne najmočnejša, ali pa najbolj krepka, ali pa ne vem kaj. Še tako krepko živo bitje, ki se zapre vase, bo umrlo. Vsi imamo tudi v evoluciji take primere. Da ne rečem tudi v kulturah in seveda. Ampak bitja, ki so sposobna odnosov, preživijo krizo. In seveda zato, če imamo tega istega otroka, ki je pri 3 letih še trmaril, da bi dobil čokolado, ko bo star 4-5 let, pa bo morda, ne vem, kakšna babica na obisku in bo na mizi čokolada, ne bo nič več trmaril. Ampak bo rekel, ne vem, babi, koliko imaš 14 lepo frizuro, ali pa čevle imaš lepe, pa jopo, ne vem kaj. In seveda pot do te čokolade bo zelo blizu. Skozi prilizovanje. Tako, ja, ja, ja. Skratka, tu otrok začuti, kako dragoceno je biti v odnosu. Kaj vse lahko s tem doseže pravzaprav? Veliko več, kot če se zapravi neko termarjanje. Wow. In bo ta oblika... To nisem za otroka, to je za vse nas. To ne? Je za vse, seveda, ja. Ja, ja, ja. Bo postala zelo dragocena in taka napolnjujoča, navdihujoča. Zato so ti otroci, breko, zelo prijetni, luštni. To zlasti kakšne detke in babice znajo tako okrog prstov ovijati, da ne morajo reči ne. Se tako lepo obnašajo. Ne? In seveda, to je ta dragocenost odnosa, ki ga zaznamo tukaj v tej zgodbi o Noetu in njegovi barki rešitve. Ne? Ampak ne. Ampak? To ne traje večno. Ne, ne traje večno. Pa tudi taka prijaznost. Ja, tako, ja. Zato je potem... Kmalo začne jezikat. Ne? Tudi. Zato imamo potem že zelo hitro naslednjo zgodbo, ki je to, ja. Babilonski stolp, ne? Ko se tudi kaj začne podirati. Seveda, prejasle otrok tudi mora ugotoviti, da ta še tako priliznjena in lepa in uglajena komunikacija ni vse mogoča. In seveda, ko si začne, kot bi temu rekli, na podlagi teh izkušenj graditi gradove v oblakih, enkrat bodo ti gradovi začeli tudi padati, se bodo začeli podirati in zato je potem čas, ko otroku postavljamo meje. Vseh že prej, ampak rekel, za sprejemanje mej je zelo tako prekladno obdobje tam nekako po 5., 6. letu. Aha. Pa seveda tja do pubertete. Tam pač ko? Se je treba malo... začeti soočati z realnostjo. Tako, ja. Ja. In doživljati svojo omejenost in, in jo spremati. Pa tudi omejenost drugega. Pa trud, ki ga tukaj vložim.
Zato, če se malo pošalim, če bo mami pri devetletniku pobirala nogavice za njim, jih bo tudi žena. Skratka, to je čas za to vzgojo, za doslednost. Za meje in seveda, to je včasih malo boleče, kot babilonski stolp, ki se podira, pač pa povzroča tudi bolečino. In te meje so, znajo tudi zaboleti. Bolijo pa do takrat, dokler jih ne sprejmemo. Ko jih sprejmemo, smo se pa to tudi naučili in seveda potem lahko urejamo svoje življenje, tudi znamo na nek način pametno ravnati, da pri tem sprejemanju ne izpademo neki, ne vem, poraženci ali pa seveda na to vplivajo tudi starši. Če starši dajo dovolj trdno samozavest v stiku z realnostjo, potem bodo ti otroci čisto zdravi prišli iz teh babilonskih stolpov. Ja. Hkrati je pa babilonski stolp en tak simbol egocentrizma, ne? Ja. Ker je želel človek biti kakor bog spet. Tako, ne? Brez boga se pravi ga ne rabi, ja, in se ja. začne življenje podirati. In mogoče tudi se lahko na ta način ponovno ozreva v najne začetne ja. Razmisleke o mladini danes, ki večkrat nima mej. Pa ni v stiku z realnostjo. Meni se včasih smilijo kakšni otroci, ki jih vidim, pa imajo na sebi, ne vem, tak modern dres, ne vem, Ronalda, pa Mesija, pa ne vem koga še vse, pa imajo 20 kg preveč. To rekel, jih kujemo v zvezde čisto na nerealen način. Seveda je to potem, rekel, boleče, ker bodo to potem v poroteti težko sprejemali sebe, če prej ne bodo sprejeli teh svojih realnosti. Pa ne v smislu, seveda, je fajn, če imajo ta dres, ampak morajo tudi tako živeti, da bo ta dres približno pasal na njih. Ne? Super. Ampak Stanko, tole nama v resnici zelo, zelo dobro gre. Tako da bova zdaj morda še kakšno od teh zgodb pred Abrahamom povedala. Potem pa, oziroma pač povedala, kako bi potem šli kasneje v Abrahama in v te, ki so pa res bogate, ja. bogate družinske zgodbe, jih bova enkrat drugič obdelala, pa potem knjigama pa še poseben del, pa tudi res o tem odraščanju in pomenu ja. ljudi, ki so skupaj z to odraščajočo osebo. Ne? Pa niso družinske člane. Pa niso člane družine. Ne? Tako, se mi zdi, da to si zasluži res tako kvalitetno obravnavo, da bi se še za drugič kaj prišpravilo. Ja, lahko pogledava, ja. Ja, fino. Kaj če pa pol recimo reči zdaj glede tega babilonskega stolpa, kaj se še pol pred Abrahamom zgodi? Zdaj, še babilonski stolp na ta način nekako zaključi občutje, ki se dogajajo v otroštvu. Se pravi, imamo vse korake, ki jih otrok preživi na tej simbolni ravni bibličnih pripovedi in seveda to obdobje, rekel, babilonskega stolpa, ko gre za postavljanje mej in sprejemanje mej, tudi primerjanje, recimo vemo, da se otroci zelo radi primerjajo med sabo v tem obdobju, ampak to primerjanje znajo otroci dobro izpeljati, tako da nekako ne doživljajo, tudi če kdo ne uspe tako kot kdo drug, ampak bodo že v sebi tako izpeljali, da ne bojo v narekovajih poraženci. Če bosta dva tekla, kdo bo hitrejši, pa bo en drugega prehitel, ne bo tisti, ki je ostal od zadaj navadno rekel, ti si boljši ali pa jaz sem slabši, ampak bo rekel, jaz se ne grem več. Aha. Skratka, bo najdel tak izhod, da ne bo poraženec. In to je zelo, rekel, pametna strategija za to obdobje. Jaz sem čist konkretno vprašanje. Ja. Mam sicer ni še v tem obdobju, ampak je petletnik skoraj, sin. Mi dva fuzbal špilava na polno, za hišo, to je njemu zdaj odlično, on vse to ve za Ronalda Mesija in jaz je zelo spretni, jaz če se sebe spomnim, jaz sem bil nula, jaz se zdaj z njim učim fuzbala. Ampak, ne, je bilo zanimivo zanč, ko je pač itak velikrat on zmaga, ne, ampak zanč je pa pol zgubil. Jaz sem naredil tako, da je pač zgubil, ne, in se je vrgo po tleh in konc in da ne more, ne, da to ne velja, ne.
Pa v bistvu pa je zdravo, da kdaj izgubi. Ja, ja. Dejansko ja. Mora, ne? Uh-huh. Ker pol naslednjič, ko sva bila in se rekel, lej, še enkrat boš zgubil. Je rekel, se dan sem enkrat že zgubil, zdaj bom že navajen. No, skratka, ja, se že uči sprejemati, breko, to realnost. Ja, ampak ko pa vidi, da zgubla, pa je do 10 se igrava, pravi, a ti peva se do 15. Zelo pametni, ja? Ja, v glavnem, ta stik z realnostjo, kar pomeni, če mu vedno pustite, da zmaga, ne bo zanimivo. Točno skratka, tako. Ja. Prej ali slej... Treba preko, dozirati tudi ja, poraze, ne? Tudi in so sestavni del življenja. Ja. In seveda bo pa prišel čas in bo že dočakal, ko bo pa tudi dejansko lahko zmagal, se pravi tako. Uh-huh. Ker vidi, če vi zares igrate, potem vidi tudi, preko, če se je sposoben, pa če se še ni. Uh-huh. Jasno, da je ta odnos, ne vem, oče, sin, tak, da oče zna dozirati, pa tudi dovoli, da kdaj on kaj doseže ali pa zmaga. Mm-hmm. Seveda, če bi pa to bilo preveč po ceni, pa to za njega ne bo zanimivo. Pa, zgubi vrednost. Ja, zgubi vrednost. Ja. Ja, ja. Je pa to podcenjevanje potem in seveda to pa ni zdravo za njega. Ja, to se spomne, smo se v eni skupini fantov pogovarjali, očetov mož, kako je sin od nekoga rekel, veš, jaz vse premagam, ker tebe premagam, a ti, ne? Mm-hmm, mm-hmm. V tem smislu pa unga premagam in on tudi njegovega atija premaga, tako da jaz premagam tebe in unga in njegovega no, atija, ne? Ja, ja. In pa smo rekli, ojoj, treba bo začeti malo kakšne poraze dozirati. Ja, ja, kaj bo že treba, ja. Mm-hmm. No, to je ta stik z realnostjo, mm-hmm. ki se dejansko to. Mora zgoditi v mladih, ne? Kot, mogoče kot ena taka light motiv današnjega pogovora. Pač ne? Tam nekje po z velika vzgoje, ne vem, 6., 7. letu, seveda, je čisto dobro, da pride v življenje tudi kakšen poraz ali pa kakšna meja, kakšna omejitev. To ustvarja potem stik z realnostjo. To mi je pomembno, se mi zdi, za današnji čas. No? Ja, ja. Ne? In tudi za nas, kot za starše. Tudi pa, s tem se preko ta dinamika pred zgodovine v Svetem pismu zaključi tudi s to zgodbo. Uh-huh. Drži, naslednja zgodba je pa Abraham potem. In tudi dejansko teh prvih 11 poglavij Geneze, prve ja. Mojzesove knjige, je čist drugač pisanih. Čisto drugače. Ne, niso mislim, se tudi Abraham ni strogo zgodovinski, kot bi v današnjem smislu bilo, ampak ta predzgodovina je veliko bolj ja. Neka simbolna. Govorica. To pa Abraham je le, breko, zgodovinska osebnost, tako, tem, ja. Da se približno lahko določi, kdaj je živel, pa kje je točno, naprej, tako, ja. Za noben lik prej ni določljivo, breko, to so tako, ja. Prapodobe, kot temu rečemo. In v nekem smislu predstavljajo zopet brz tega psihološkega vidika otroštvo, ker otroštvo je obdobje, ko breko, otrok ni zase odgovoren. Uh-huh. Tudi ni breko, ne more biti kaznovan in tako naprej. Uh-huh. In seveda, zgodovina se začne takrat, ko jaz postavim zase odgovoren. Zdaj pri Jezusu je to 12. leto. Ne? Uh-huh. In se meni zdi, da je to vstopanje v puberteto tudi vstopanje v oblikovanje lastne zgodovine. Uh-huh. Ko prej prej sem otrok, sem na nek način v starševskih rokah, v rokah svojih staršev in ne razmišljam o tem, saj, breko, tako, starši imajo za to odgovornost, če mi starše nekaj dovolijo, je to dobro, če mi ne dovolijo, to ni dobro. In če mi dovolijo nekaj, kar ni dobro, je to njihova odgovornost. Med tem, ko s puberteto, pa tudi, če mi kaj dovolijo, lahko že sam presodim, a je to res zame pametno ali ni. Se pravi, s puberteto se začne moja zgodovina. Tu sprejemam sebe v svoje roke. In od tu naprej, kot Jezus pravi, čemu sta me iskala, ma nista vedela, da moram biti v tem, kar je mojega očeta. Skratka, tukaj sta samo še Jezus pa oče. Jezus pa Bog. In starši tu niso več odgovorni za to. Kar pomeni, jaz in Bog bo zdaj skrbela za
Razvoj, razvoj zgodovine. Tako, ja, ja, ja. Tako tu sem jaz zdaj na pragu svoje zgodovine. Od zdaj jo jaz pišem. Super. In seveda ta vstop v lastno zgodovino, oblikovanje lastne zgodovine, je tudi vstop v lastnega odnosa do Boga. To sva jaz in oče. Zato tudi ni slučajno, kaj je prva beseda, ki je Bog reče Abrahamu. Vstani in pojdi. Vstani in pojdi. Ja. Zapusti svoje deželo. Ja. Pojdi v deželo, hiša svojega očeta. V deželo, pojdi v deželo, ki ti bom jaz pokazal. Ja, ja, ja. Skratka, tu je že prehod v tem smislu, da zdaj mi ne kažejo več starši, kje in kam bom šel, ja, ampak Bog. Ja. In Bog mi tudi ne reče, ne vem, zapusti hišo svojega očeta, pojdi, ne vem, v Krško ali v Ljubljano, kamorkoli, ampak v deželo, ki ti bom jaz pokazal. Kako lahko tja pride? Samo tako, da hodi z Bogom. Pravi, ni teritorialnih navodil. Ja, in tukaj se mi zdi pa, da je res odlična priprava na naprej, in tudi na to, kar v resnici nas kot slovensko družbo v veliki meri tare. Tukaj se mi zdi, da imamo ogromno enih pomembnih lekcij zase. Je pa tudi te, za te prejšnje, rekel, pra zgodbe ali pa predzgodovinske zgodbe pomembno, da recimo je človek preživljal ali pa otrok preživljal te premike, te korake, ko je v stiku z Bogom. Vedno je bil pri vsakem naslednjem koraku, rekel, pri Adamu in Evi je Bog tisti, ki ima je pomagal prenesti to eksistencialno krizo. Pri Kainu in Abelu je Bog tisti, ki je dal namig, kaj mora Kain storiti, da bo preživel, postati Abel. Pri Noetu je Bog tisti, ki mu naroči, kako lahko spremeni svoje življenje, tako da stopi, da, ali pa da, da se posveti odnosom. In seveda pri, tudi pri babilonskem stolpu je Bog tisti, ki poseže, da jeziki niso samo zmešani, ampak da lahko to zmešnjavo ali pa omejenosti vsak človek tako sprejme, da lahko odraste in preide potem v svojo zgodovino. Vedno je Bog tisti, ki ima tukaj glavno besedo. Se pravi, naj en konkreten poziv za vse, ki smo to gledali, poslušali, je poišči svoj stik z tako, Bogom. Tako, svoj stik z Bogom, ja. Ja? Poišči stik z Bogom. In bo vse mogoče, ne? Ja, super, to super. Nekako, ja. Stanko Gariol, najlepša hvala za tole prvo, ki bo zgleda prva od treh oddaj. Ja, se zelo veselim nadaljevanja in tudi sodelovanje v prihodnje, so to prave stvari, ki jih moramo slišati, ozavestiti in dejansko tudi spraviti v prakso, tako da ja, poišči svoj stik z Bogom. Ja, to ne bo na poziv, tem deloma, ja. Ne bo poziv za vsakogar od nas. Ja. Hvala lepa, hvala lepa za ta lep pogovor, za lepo priložnost. Tukaj. Odlično je bilo. Res, lepo pogovarjati. Se kmalo vidimo še drugič. Ja, hvala lepa. Vas pa vabim, da če želite te vsebine spremljati še naprej, se naročite na YouTube kanal Družine in življenja. Lahko nas poslušate tudi v podcastih. Lepo pa pozdravljamo tudi vse, ki ste gledali oddajo na kakšni od lokalnih televizij. Se vidimo prihodnjič. Hvala.